доктора Роберта Голуба. Spoštovani župan Mestne občine Ljubljana, spoštovani župan občine Škofljica, spoštovana predsednica Zveze borcev Močne in predvsem spoštovani tovariš Vanč in vsi ostali, vsi gostje, pomembni gostje in vsi ostali, tisti s srcem danes tukaj. Tako kot slovenstva ni brez našega jezika, tudi partizanstva ni brez naše pesmi. In ravno partizanska himna, ki smo jo prej zdaj slišali, Hej brigade, je bila v svojem besedilu ves čas jasna, kaj je namen svobodilnega boja. Znamenito ga je namreč ubesedila v napovedi, da tja do Bele Ljubljane naša vojska prodre kot vihar. In danes smo tu, na obletnici ravno tega, borbe za osvoboditev mesta heroja. Žrtve, ki so padle na ta dan, so tako pomembno simbolne, da je prav, da jih nikoli ne pozabimo. Pa če tudi, je ob tem priložno, da se spomnimo še nečesa drugega. Spomnimo se trpljenja celotnega mesta. Ljubljana je bila ne samo naša prestolnica, bila je tudi edina prestolnica v Evropi, ki je bila v resnici spremenjena v koncentracijsko taborišče. Edina. Tega ne smemo nikoli pozabiti. In zato so žrtve, ki so dale življenje na praktično predzadnji dan vojne, da osvobodijo svoje someščanke in someščane. Tako pomembne. Druga stvar, ki jo je treba izpostaviti, so sami boji, ki so potekali na Olmu. Ki so težki in marsikdo se jih je spominjal kot najtežje med drugo svetovno vojno. Sovražnik je bil močno utrjen, ni šlo za naključni spopad. Na eni strani so bili SS bataljoni in žal med njimi tudi naši domobranci. Na drugi strani so bili pogumni borci Ljubljanske brigade in enote 7. korpusa. In boji so potekali 2 dni. In bili so res težki in krvavi. In nažalost, tako kot mnogo kdaj v zgodovini, so žal največ žrtev našim borcem prizadeli ravno njihovi bratje. Tudi to je nekaj, kar ne smemo nikoli pozabiti. Pred zadnji dan vojne, kateri niso zmogli predati glavnega mesta Ljubljane osvoboditeljem. To je verjetno najbolj tragičen vidik bojev za osvoboditev naše prestolnice. To, da je naša vojska, naši partizani, bila edina mednarodna priznana zavezniška sila, pa je nekaj, kar še danes, žal, toliko let kasneje, poraženci te vojne ne znajo sprejeti. In tudi o tem moramo govoriti, kajti zgodovina ne sme iti v pozabo. Tako kot se zgodovina ne sme zlorabljati za sovražni govor. Žal, nekateri to počnejo toliko bolj. V parlamentu, v državnem zboru, danes že potekajo priprave, ko bomo na to področje odločno posegli. Jaz verjamem, da bo ekipa Svobode in koalicije znala najti pravo pot, s katero bomo zgodovino počastili, sovražnemu govoru pa dokončno rekli ne. Dovolj je. Še eno vprašanje, ki je po svoje nenavadno. Kako je možno, da se ravno na tem področju, potem ko je Hitler že zdavno preminil, ko je Berlin padel, potekali še naprej tako krvavi boji. Dejstvo je, da je Ljubljana in Slovenija na izjemno pomembni geostrateški legi. Tega dejstva ne smemo nikoli pozabiti. Tu čez, skozi ljubljanska vrata, se pretakajo vse poti, iz vzhoda na zahod in iz juga na sever.
In ravno zato smemo pozabiti tudi na to, da danes, v današnjih časih, moramo okrepiti našo slovensko vojsko. Ne zato, ker bi hoteli komorkoli od sosedov kaj hudega, ampak zato, ker moramo biti pripravljeni, če se kaj hudega lahko dogodi. Tako kot smo bili leta 1991, tako moramo biti tudi zdaj. In v kratkem bomo praznovali dan slovenske vojske in takrat je prav, da se zavedamo tega, da moramo sami poskrbeti za svojo varnost. Ampak danes je drug dan. Danes se spominjamo tega, kako so tukaj borke in borci dali svoje življenje za osvoboditev glavnega mesta. In ne morem drugače, kot da za zaključek posežem še po eni misli, ki smo jo danes že slišali, ampak jo lahko slišimo še ponovno še enkrat, legendarnega partizanskega poeta Kajuha. In to je, da poleg slovenske pesmi, znan tudi po pesmi materi padlega partizana. Nejzan pravi, da se nikdar ni klicu svobode izmikal. Tudi mi se ne moremo klicu svobode nikoli izmakniti in se ne bomo. In to je naša zaveza, ki jo lahko damo preteklim generacijam in ki jo moramo dati bodočim generacijam. In na koncu, zaradi tega, ker se svobodi ni izmikal, je v boju tudi padel. Ampak po vetru je poslal materi sporočilo. Lepo je, veš mama, lepo je živeti, toda za kar se umrl, bi hotel še enkrat umreti. Mogoče danes smrt ni fizična, ampak pogum pa potrebuje vsak od nas. In dejmo vsi mi najti ta pogum, takrat, ko se bomo borili za tiste prave vrednote in za tisto pravo svobodo. Svoboda narodov.